Slišiš, tičke? Vrabci, ja? Pa veš, kaj se pogovarjajo? Kako naj vem? Jaz pa vem. Tale je rekel, da bo odletel do Kozovca in si poiskal drugo ljubico. Drugi pravi, kako ga je mama rešila pred mačko. Tretji pa komponira. A ja? Ja, tički pojejo in žvižgajo, komponirajo. Jaz pa jim včasih kaj ukradem. Kozini sem tako rekoč bližnji sosed. Naša vaša Šentjurje je čisto blizu Trške gore. In meni se je vedno zdelo, potem ko sem malo odrastel, da je na Trški gori, da igra škant ne samo stari kurent, ampak da se mu pridružujeta Bučar in Kozina, dva komponista iz Novega mesta. In potem muzika igra veselo in okroglo in oblo in se ves svet, vsa Trška gora, vrti. Ko je prijel Trdinovo nagrado, je Kozina dejal. Če sem kdaj napisal kakšno glasbo, ki je vredna danes izrečenega priznanja, je vse to nastalo tu, na Trški gori, s pogledom na Gorjance, Krko in čarobno dolino Krke. Moja glasba nastaja tu. Brez tega je ne bi bilo. Mati in oče sta vsak dan igrala vsaj kakšno uro štiročno klavir. Otroci smo se igrali na medvedji koži pod klavirjem in poslušali. Tako sem v teh blažnih urah mimo grde in tako rekoč igraje v srku vase zaklad najlepše muzike, simfonične in komorne, od Palestrine do Musorskega. Res, ampak če on tega ne bi imel v sebi, kot sem rekla, da je bil genialen, mi bo tudi vse tisto ležanje pod klavirjem ne bi nič pomagalo. Ker tako je ležala ravno tako moja mama spodaj. Tudi ona je zelo dobro igrala klavir. Vidite pa, ona ni bila genij. Ona je bila krasen profesor francoščine. Genij bil v naši familiji samo Marjan, pa noben drug. On je šel po cest, se nekaj spomnil, stavil, vzel žepa cigaretno škatljce, strgal, na zadnjo stran napisal 5 črt, pa par not, pa v žep spravil, pa je šel, pa je imel. Ampak, to je zdaj eno je temu dobiti, drugo moraš pa ti z tega nekaj narediti. Takrat se je pa usedil, tako kot mu je rekel, enkrat njegov prijatelj znan režiser v Beogradu, Marjane, sedi narit in radi. Se je pa usedil, in je začel inštrumentirati, pripravljati, pa takrat je delo pa grozno, trdo pa resno. Tiste pa zelo trdo delo potem.